Se sprašujete, kaj počne Zgornje Savinjčan v svojem prostem času? Gre v manjše kraje, kjer se počuti domače, kljub temu, da ni toliko bregov, po prazgodovinskih poteh človeštva, po nekoč polnih antičnih cestah, po sledih zametkov slovenstva. In kaj vse skupaj bolj povezuje kot naša slavna človeška ribica? Ta se je pred hordami turistov umaknila iz Postojnske jame v bolj mirno dolino rek Temenice in Krke. In jaz se ji pridružujem. Pot začenjam, kjer svetovni 15. poldnevnik prečka kraj Trebnje. Stik s svetom po občine Trebnje ohranja z galerijo likovnih samorastnikov Trebnje, ki je nastala 1971. leta. Evropski umetniki se povezujejo z umetniki iz ZDA, Južne Amerike, Azije, Afrike, vsak pa s svojim edinstvenim likovnim jezikom priča o raznolikosti naivne umetnosti. To je pa moja najljubša slika. Reče se ji vesele vdove. Poglej, viš, da so vesele. Dvojna penzija, lahko pije, kar hoče, frizura, kakršna hoče, psi se debeli, dedi se mogli biti suhi. To je life. Je pa tako. Jaz nisem tle nič kaj več zvedel o človeški ribici, tak da gremo naprej. Preden pa se odpravim na najdišče človeške ribice, pa se bom ustavil v muzeju, kjer je svetovno popotniško vest ustvaril tudi misionar Friderik Irenej Baraga. Kot duhovnik se je za vselej zapisal v zgodovino slovenskega naroda in v zgodovino najbolj severnih pokrajin Združenih držav Amerike. Ob njegovi rojstni hiši pa stoji tudi po njem imenovana pohodna pot, v bližini pa stoji še ena domačija in sicer Jurjeva domačija, ki je od leta 2000 kulturno-etnološki spomenik lokalnega pomena iz sredine 18. stoletja. Med mojim iskanjem človeške ribice pa sem naletel na tale top topla, ki dokazuje, da v kozovcu ni treba vedno samo delati, ampak lahko kdaj tudi samo uživamo. Čisto slučajno naj še omenim, da se v bližini nahaja ribnik Blato. Če imate slučajno sabo žar in vas zamika, kako ribo gor vršt, če seveda ulovite, ampak prosim seveda ne človeške. Kot dokaz o pomembnosti tega območja priča tudi Maroška zjavka v Mačjem dolu, da je človek tu živel že v srednjem paleolitiku. Jamo so odkrili šele leta 1970. V njej so našli več kot 487 različnih živalskih kosti in zob, ki so pripadale ježu, krtu, divji mački, gamsu, navadnemu jelenu, stepskemu bizonu in jamskemu medvedu. Vse razen človeške ribice. Mislim, da je čez en mali čudež, zato se bom pred nadaljujem svojo pot ustavil v romarski cerkvi Zaplas. Ta je za Dolence tako polna čudežev, kot Brezje za Gorence. In če je zgodba o pobožnem domačinu, ki je večkrat na tem hribu odkril kip Marije, resnična, ni kaj, da tudi meni ne bi uspelo najti človeško ribico. Domačini pravijo, da jo bom tu zagotovo našel. Izvir Škavba je stalen kraški izvir, ki je včasih deloval kot vir pitne vode za domačine, sedaj pa ni več v porabi. Domačini znajo tudi povedati, da so jim predniki govorili, da je izvir ob veliki vodi tudi naplavljal močerile iz podzemlja. In ravno kar je bila velika voda, tako da če je danes ne najdem, potem pa... Le. Si jih falil, ne? Ja, nisi vedel.
Če pa to govoriš, no? 4 dni snemamo, lega. 4 dni snemamo. Sam se ušpjelo domov. Ni vsak dan, da najdeš človeško ribico in imaš s sabo kamermana, ki to zamudi. Ja, jaz vam svetujem, da se kar sami podate na pot v iskanje človeške ribice v dolini rek Temenice in Krke in sabo vzamete kamermana, ki je pri stvari. Mogoče tudi vi ne boste našli, vam pa zagotavljam, da boste našli dobrodušne ljudi in kraje, v katerih se čas ustavi.